Lep pozdrav, tu Blaž. Govoril pa bom o terorizmu. Zelo zanimivi temi, o kateri zadnje čase spet slišimo kaj po televiziji. S tem mislim na Francijo, ne? In dejansko pogledajmo, kaj to sploh je terorizem, ne? Zdaj, če hočemo vedeti, kaj to je, moramo vedeti najprej točno, kaj beseda sploh pomeni. Če pa hočemo vedeti, kaj točno beseda pomeni, moramo pa pogledati njeno definicijo in njen izvor v etimološki slovar. In ko sem to storil, sem ugotovil, da beseda terorizem dejansko izhaja iz 18. stoletja, iz Francije, in je bila uporabljena v takšnem kontekstu, da pomeni, da državna oblast uporablja takšno metodo vladanja, da ustrahuje ljudi. Torej, terorizem je dejansko ustrahovanje ljudi s strani države oziroma oblasti, zato da bi dosegla oblast svoje cilje in ljudi prestrašila v neko stanje, ki si ga pač oblast želi. In ko zdaj razumemo to definicijo besede terorizem, nam je sam terorizem že veliko bolj jasen in razumljiv. In dejansko, če pogledamo, če pogledamo danes, katerega terorizma imamo največ, dejansko ugotovimo, da država in pa še predvsem mediji, kot so televizija, radio, časopisi in tako naprej, neprestano izvajajo neke vrste terorizem, ki ustrahujejo ljudi v razna stanja, zato da bi pač lahko dosegla svoje cilje. In kot vidimo recimo na zadnjem primeru v Franciji, se je spet to na veliko prikazovalo kot neko teroristično dejanje in potem je seveda, kaj se s tem doseže, ljudi malo postane strah, potem postanejo jezni, da se to dogaja in potem iščejo krivca, In seveda mediji potem lepo servirajo nekega ustreznega krivca in kaj ti krivci so že zadnjih ne vem koliko, 5-10 let, seveda muslimani in islam in vse, kar ni v skladu z zahodno-kapitalistično logiko. In na tak način se potem seveda ljudi ustrahuje in se jih pregovarja v to, da je treba iti v vojno, da je treba jemati ljudem pravice v državi, da je treba poostriti nadzor, predvsem se gre za nadzor, vedno je nadzor pomemben. Ljudem se ne da zaupati, treba je povečati nadzor, treba je odvzeti pravice, treba je vse povsod postaviti kamere in skenerje, treba je povečati moč policajev, treba je ustanoviti vojaško policijo, treba je vojsko poslati nad islam in nad muslimane in nad vse, ki se ne strinjajo z našo svobodomiselno in miroljubno zahodno politiko. No, to je seveda nesprejemljivo, zato moramo ljudje se predvsem začeti zavedati svojih lastnih strahov in pa tega, kako nas mediji, predvsem mediji, ki so pač v veliki večinski lasti nekih svetovnih manjših skupin ljudi, ki pač preko njih izvajajo svojo teroristično propagando. Se pravi, da se začnemo zavedati svojih strahov in tega, kako takšne razne novice in metode teroriziranja vplivajo na naše obnašanje, na naše razmišljanje in na to, kaj sprejemamo. Če smo recimo prej dojemali muslimane ali pa kakšno drugo skupnost ljudi kot pač še eno skupnost ljudi, nič posebnega, potem pa se zgodi nek terorističen napad ali kaj takega, strani
kogarkoli že, ki ga sponzorira torej država, ne? Kot je to bilo dokazano že v velikih primerih v zgodovini, ne? Če se kaj iz zgodovine naučimo, lahko vemo, da je Hitler izvedel teroristični napad na Reichstag, ki je zažgal parlament in potem okrivil komuniste za to, da so lahko komuniste potem prepovedali, ne? Tako pa recimo v moderni zgodovini poznamo napad na ameriški trgovinski center, World Trade Center, in potem na tak način so seveda lahko Američani oziroma vlada ameriška okrivila za to Bližnji vzhod, ne? Neke kvazi teroriste, Bin Ladna in ne vem koga na Bližnjem vzhodu, da so lahko potem prepričali ljudi, ne, da je potrebna vojna, da je treba vojake poslati tja in pobiti ne vem koliko milijonov otrok, žensk in skratka uničiti infrastrukturo, uničiti bolnice, skratka vse, zastrupiti okolje, zato da se potem lahko je mir na svetu, ne, mir in blagostanje. Seveda so tam imeli tudi veliko nafte, ne, zato je bilo treba tam jih lepo zavarovati ta naftna polja pred teroristi, a ne. Okay. No, skratka, moramo se ljudje začeti zavedati, da kadarkoli slišimo besedo terorizem, se najprej zavemo, kaj to pomeni, ne? Izkot izvira beseda terorizem. Izvira iz Francije, iz 18. stoletja in pomeni točno to, da državna oblast izvaja teror nad prebivalstvom, pred svojim prebivalstvom, tako da prebivalstvo ustrahuje, ne? Kako? Preko medijev, preko raznih terorističnih dejanj, ne? Zakaj? Zato, da doseže svoj način, da vsili med ljudi svoj način vladanja, ne? In tega se moramo zavedati in potem moramo svojim zgledom enostavno stati za tem, da tega ne sprejemamo, ja? Da takšne novice ali pa tudi dejanska neka dejanja, ki smo jim lahko priča, teroristična, ne? Ki vsekakor niso sprejemljiva, ampak vseeno takšna dejanja ne smemo pustiti, da takšni dogodki vplivajo na nas, ne? Da potem sovražimo nekoga ali pa dovolimo, da nam jemljejo dostojno življenje, ne? Da še tiste pravice, ko so v bran ljudi pred resničnimi teroristi, ne? Da se ukinjajo in tako naprej. Ok, to je na temo teroristov zaenkrat vse. Če se še vi spomnite kakšne teme, ki sem jo mogoče pozabil ali bi radi kaj dodali, dajte napisati spodaj v komentarje, pa se lahko kaj še naprej pomenimo ali pa izpostavimo kako zanimivo točko ali pa nesprejemljivost ali pa rešitev v zvezi s tem, kako se danes terorizem zlorablja kot že od nekdaj, ne, za manipulacijo množic. Ok, hvala zaenkrat in se vidimo naslednjič.